Hvala lepa, lep pozdrav tudi v mojem imenu. Kot je že Aleš omenil, je knjiga rezultat sodelovanja več avtorjev, poleg mene sodelujejo še magistra Jelka Hudoklin iz ACER-ja Novo mesto, dr. Damjan Kavaš iz Inštituta za ekonomsko raziskovanje in doktorica Alma Zavodnik-Lomovšek z Fakultete za gradbeništvo in geodezijo Univerze v Ljubljani, in sicer sodelovanje je potekalo v okviru projekta Model povezovanja prostorskega in razvojnega načrtovanja na regionalni ravni. Za razliko od prejšnjih knjig, ki so bile bolj kulturno naravnane, je ta zelo praktična, vendar tudi tu smo naslavljali kulturo planiranja in želimo, da se ta v Sloveniji izboljša. Sama knjiga je zasnovana na način, da na kratko predstavimo sistem prostorskega in razvojnega načrtovanja v Sloveniji, nato pa poskušamo na podlagi analize preteklih izkušenj doma in v tujini, ankete po občinah in delavnic, ki smo jih imeli z naročnikoma, to sta Ministrstvo za okolje in prostor ter Ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo, ter ključnimi deležniki s področja, pripraviti strokovne podlage za zasnovo nekega modela povezovanja obeh vrst planiranja. Kot veste, mi v Sloveniji nimamo regij, posledično so tudi posamezne sektorske zakonodaje na regionalni ravni zelo šibke, in ko pridemo do tega, da je treba povezovati bodisi prostorsko načrtovanje na ravni regij ali razvojno načrtovanje na ravni regij, v glavnem pa še oba skupaj, prihaja do številnih težav. Kot rezultat skupnega delovanja vseh teh inštitucij in sodelovanja z ministrstvi smo izdelali model, ki vključuje oziroma ki izhaja iz obstoječih zakonodaj na obeh predmetnih področjih in jih skuša na nek smiseln način povezati preko povezovanja deležnikov, ki v obeh procesih sodelujejo, preko vsebin in preko samih postopkov. Kar v modelu zelo jasno poudarimo je, da so potrebne strokovne podlage, ki so zdaj marsikdaj izostale v načrtovanju, se lahko le na tak način zagotovimo kakovostne prostorske in razvojne načrte. Velik izziv pri pripravi tovrstnega modela je bila predvsem njihova različen časovni domet. Razvojni projekti so vezani na evropsko finančno perspektivo in trajajo 7 let, na drugi strani so regionalni prostorski plani predvideni za 15 let, vendar pa oba dokumenta pa sta strateška dokumenta in kot taka morata izhajati iz strategije regije. To strategijo razvoja regije smo predlagali kot enoten dokument, dodaten, ki bi ga lahko ministrstvi vpletli v sistem slovenskega načrtovanja. To je bilo deloma že narejeno z uredbo o pripravi regionalnih razvojnih programov, bo pa sedaj vprašanje zaradi časovne stiske in seveda tudi podpore politike, ali bo to dejansko zaživelo. V knjigi na koncu podajamo še več priporočil, poleg tega, da se ob vsakokratni spremembi zakonodaje poskuša zagotavljati usklajenost teh dveh področij, kot to, da se poskuša zagotoviti povezanost oziroma načrtovanje na regionalni ravni vseh sektorjev, namreč vsak ima svojo teritorialno delitev in vsak na svoj način opredeljuje regionalne cilje, če sploh. Zagotoviti je treba ustrezne strokovne podlage in analize, poskušati opredeliti tiste inštitucije na regionalni ravni, ki bodo lahko zagotavljale neko smiselno in kontinuirano planiranje. Vsekakor pa moramo postaviti interese regij pred interes vsakokratnih zahtev strani Evropske komisije, na kakšen način naj bojo dokumenti na regionalni ravni oblikovani. Strategija razvoja regije mora biti vizija regije oziroma izhajati iz potreb regije, ne iz potreb Evropske unije.